Ladica samo na morju? Ne, lahko so tudi na vaši mizi. Naredila sem poletno držalo za servete. Te ladice lahko popestrijo vašo mizo v kampu, v apartmaju ali pa pričarajo dopustniško vzdušje kar doma. Na leseno desko dimenzije 3x6 cm sem zarisala polkrožno linijo in jo pole odrezala z obodno žago. Tako sem v bistvu dobila to obliko ladice. Vse skup sem pol obrusila z brusilnikom, na katerega sem umestila brusni papir granulacije 120. Da sem ustvarila stebre mojih servetnih jader, sem uporabila krnove čopiče. Odrezala sem jih na poljubno dolžino in na tu v spodnji del zvrtala luknje z baterijskim vijačnikom. Uporabila sem sveder od 4 mm, ampak se vemo, tega je treba vedno prilagoditi glede na debelino palčk oziroma v mojem primeru čopičev. V lukence sem dodala še hitro lepilo, da bodo te palčke še malo bolj stabilne. Počakala sem, da se je lepilo posušilo in pol sem obrusila odvečno lepilo stran in mojo barketo povoskala. Lahko uporablja se tudi olje za les, ki je primerno za stik s hrano. Mamo, prines mi servete, dej, sem nekaj naredila. Takoj. Uredi na rožce, super, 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 perfekcija. Veš, kaj je to? Ne vem, ladic. Ja, kaj manjka tej barki? Očitno servete. Zelo pa jih imaš tako na veliko. Tako je. Lahko jih daš sicer pol tudi nam. Jutre imam goste, ali prav? No, vidiš. Lahko daš bele, oranžne, zelene, kar ti pač paše, ne? Ta je mičkina. A pa je tako, ne?